Kot veste, smo že dlje časa priča ignoranci neodvisnih državnih organov, ki državnemu zboru in njegovim delovnim telesom ne poročajo. Tu imamo primere neporočanja tako s strani Ministrstva za notranje zadeve, ki preiskovalni komisiji noče posredovati določenih podatkov. Seznanjeni ste, da tudi predsednik komisije za preprečevanje korupcije, gospod Kos, javno izjavlja, da poročil, zahtevanih poročil komisije, ki ga nadzira, in to je edina komisija, ki ga nadzira, ne bo posredoval, tudi svojega poročila ne bo dopolnil. Imamo tudi, tudi na drugi preiskovalni komisiji resne težave, to je pri tej preiskovalni komisiji, ki nadzira delovanje in sume korupcije pri ministru aktualne vlade, gospodu Golubiču. Kot veste, je bil prvi sklic komisije, prva seja komisije prekinjena, ker je poslanska skupina Zares zahtevala, da se zakonodajno-pravna služba opredeli do tega, ali je sploh možno preiskovati osebo in pa ali je sploh možno preiskovati sume korupcije, ki so nastopile pred nastopom njegovega mandata. Vi tudi veste, da je bila ob tem, ko se je ugotovilo, da je aktualni minister, gospod Golubič, prikrival določene podatke v zvezi s svojim premoženjem, da je bila na tiskovni konferenci Ultra javno povedana izjava, da odvezujejo banko molčečnosti in da je direktor Ultre pripravljen, vse tiste, ki ste bili na tiskovni konferenci, pripravljen naložiti na avtobus in odpeljati v Ljubljano, da si boste lahko ogledali te dokumente. No, kljub vsemu se ničesar izmed teh dokumentov ni razkrilo. Tudi zato smo poslanci v skladu z ustavo in poslovnikom državnega zbora zahtevali sklic izredne seje državnega zbora, ker bi o tej temi spregovorili. Vendar, kot je danes predsednik državnega zbora seznanil javnost, te seje ne bo sklical. Ob tem bi rad povedal, da je s to svojo odločitvijo grobo posegel v pristojnost državnega zbora. Namreč državni zbor je edina institucija, kateremu je Banka Slovenije dolžna poročati in skladno z ustavo tudi neposredno, Banka Slovenije namreč 125. člen ustave neposredno odgovarja državnemu zboru. Očitno je, da je predsednik državnega zbora zlorabil svojo funkcijo izključno samo zato, da bi zaščitil svojega strankarskega predsednika. Da se zadeve, o katerih želimo podatke, gre pa v Banki Slovenije tako za javna, kot tudi za privatna sredstva. Jaz mislim, da je slovenska javnost dolžna zvedeti o tem, ali so vse stranke v enakopravnem položaju, ali vse stranke, ki se znajdejo pred šalterjem, imajo enake možnosti do kredita in do zavarovanja kreditu.